Najprej pozdrav vsem. Jasno je, da smo na Evropsko prvenstvo v Zagreb se uvrstili v dosti težko in močno grupo. Nasproti stojita dve reprezentanci, ki imata res renome v našem športu. Naše razmišljanje je usmerjeno predvsem v nas. Mi smo, jaz mislim, da 99% naših nalog upravili, fantje so pripravljeni. Z izjemo bivšega kapetana Benžeta Melinka, ki je malenko sprehlajen oziroma bolan, smo vsi zdravi, tako da jaz pričakujem, da bomo v Zagrebu pokazali dva res, bom rekel, dobra in vrhunska nastopa. Hvala. Damir, kakšno je vzdušje reprezentance? Čakate vas dve izjemno težki tekmi. Španci so na ritmi rangljestvici prvi, Ukrajinci peti. In na 12. mestu nekako iz ozadja napadate. Ja, vzdušje reprezentance, mislim, glede na pretekla leta, po mojem še najboljš kot kar. Do zdajle smo res prava klapa, skrb držimo in mislim, da je to eden velik plus za to evropsko prvenstvo. Kar se tiče Špancov, itak vemo, da so vele sila. Z Ukrajincem pa res morali dobro sfajtati, pa pametno odigrati in verjamemo uspeh, drugače ne bi šli na to prvenstvo.